Halo. Dobry večer. Dobry večer. Dobry večer. Dobry večer, sem dobil jaz prav kontakt. Najbolj prav kontakt možen ever. A vi meni znate svetovati? Odvisno, v čem je problem. Ja, imam neke ljubezenske probleme. Potem si prav poklical, ja? Seveda, joj, že vas glas mi je ful všeč. Vsekako. O ja, povejte. V glavnem, jaz sem Marko. Živjo, Marko. Z kje kličeš? Prosim? Iz kje kličeš, Marko? Iz Praprotne Police. Ok. Super lokacija. Ja, super lokacija, tako zelo, zelo je Praprotna. To je, mislim, da ste se prav odločil, Marko. Ja, mislim, nisem se glih odločil, rojen sem bil tukaj v sosedovem hlevu. Privlekli so vas na svet, tako ne, tako kot Jezusa v jaslicah, ne. Tako je, noben si ne zbere tega. Ne. Povejte. Jaz imam problem, imam eno tako ljubezensko simpatijo. Je iz Spodnjega Hotiča. Ampak jaz v bistvu ne vem, kje točno to je, pa me prosim. Ja, hoče Hotiča, ne? Ja. Spodnjega. Tudi meni se je to zdelo, ampak jaz bi rad šel danes, tako čim prej, oziroma jutri do nje, pa ne smem. Ja, te je. Žilja taka mešana sporočila, ker nisem zihara, hoče Hotiča ali noče. Aha, kaj pa vam je napisala? Ja, napisala je, da ne pridem do Hotiča z veliko. Ampak rekla je, da hoče, da pridete, torej? Ja, tako je, ampak jaz zdaj ne vem, a ona hoče Tiča ali ona hoče, da jaz pridem do Tiča. Zdaj, preprašanje je tudi, a ona hoče, da pridete v Hotiča, a ne? Ali do Hotiča, a ne? Ker če pridete v, pač, no. V bistvu to lahko rešimo z enostavno stvarjo. Jaz imam tle len pripomoček. Prav. In v bistvu gre tako, ne. Če tale pripomoček zadene koš, imate veliko možnost, da ona hoče Tiča. Ok? Če ne... Prvi poskus je brezplačen, drugi poskus je 50 evrov. Tako da bomo poskusili srečo, v redu. Prav? Jaz bi poskusil samo enkrat, ker 50 evrov je pa... Enkrat, poglejte. Za enega Tiča je 50 evrov kar velik, no. Ok. Bomo poskusili. Torej, če zadane koš, boste imeli srečo. Ok. Mislim, da je tole... Imate še en poskus, tudi ta bo 50 evrov, Marko? Joj, Marko, a to vam moram jaz takoj nakazati, ali se lahko to zmerimo za... Marko, lahko se dogovorimo na različne načine. Lahko se za Marko zmenimo, ja? Tudi Marko, tudi Marke sprejemamo. Lahko. Mislim, da imam doma še neki Marke, mi jih je ostali iz glavnih časov, ja. No, potem pa bomo poskusili še eno malo. Ne vam bo, no, ne vam bo. Bomo poskusili še enkrat, vredo? Marko, bomo poskusili še enkrat. Tukaj, da to ni ena una top shopova fora. Ne. No, ste pripravljeni? Poskusimo še enkrat. No, dajmo. Op. Opa, bravo, Marko. Marko. Sreča je na vaši strani, hoče Tiča. Definitivno ga hoče. In tudi, čas je, zdaj le, takoj prekinite klic in pejte do nje, ker zdaj le ima, točno v tem trenutku, a ima? Ja? Ja, ima razprte noge in jih zapera zelo počast. Tako da imate, kaj rečem, 15 minut imate. Jo, je upam, da pridem do Hotiča v tem času. Hvala. Kaj s pedalom z police dol skok in prema Spodnjemu Hotiču. Maste to, Marko. Super, hvala vam, srečno, vam nakažem. Čau, Marko, so srečo. Pa nakažte svoj baby tudi vi, ne? Nakažte. Na svidenje, Marko. Čau, čau. No, pa da rešimo še ta zadnj problem, Jože. Deva, mi dva zdaj razvite eno tako pot usode za Markota in za njegovo damo iz Spodnjega Hotiča, ki več kot očitno hoče Tiča. Yeah. Medtem, ko se moj sodelavec ravno kar polni z energijami svojih prednikov, bom tudi jaz malce pogledal v zvezde, samo trenutek. Jaz čutam eno varko. Sam pazi, da se ne ujameš vanjo, Marko. Ti hiter prid. Pa jo vid. Pa jo vidi na stolu. Mislim, da boš tam videl golo.
To ne bo, to ne bo dovolj, sem ne pust, da te vrti okolo kola. Prvo se ti bo zdel, kada ti hoče reč, da marš. Jebi ga, v njeni sobi živi zraven starš. Tako da samo eno možnost imaš, da ga danes noter utakneš. Da ga daš do najbolj seksi špranje, sam ne id v njeno stanovanje. Ker tam je njena mama tudi, se veš, kaki so starši ponavadi hudi. In vem, da je korona, tudi danes je že oranžna cona. Tako da naj ne bodo sploh na zobčini, vem, da lahko pristaneš v drugi občini. Ti kar skoči, naj te ljubezen prepriča, ti skoči do spodnjega hotiča. Obliči svoje seksi nogavice, zapusti praprotne police. In veš, da bo lepo, usedla se bosta na mehko. In si bosta šepetala, to večer bosta skupi prespala. Skupi prespala, naredila otroka. Naredila bosta dva, Markota in Roka. To bosta dvojčka in oba bosta na njenih dojka. In ne pozabi seveda, da starš ves caj te zraven gleda. Tako da ne se prosim čudit, zato se boš mogel še trikrat bolj potrudit. Trikrat bolj potrudit in dosti več ponudit. Mogu daš bo celo svojo bajto in ful veliko cvajta. Ampak še predno si zares porajtaš, boš videl, da se tvoja žena preveč hoče fajtat. Fajtat, fajtat, vidi, fajtat, vidi, fajtat, fajtat. Do nje pridi, pridi, zemlje vidi, zemlje vidi. Te ljubezni ne uiti. Te ljubezni ne uizi, prosim ne zamuti. Vidim to ljubezen in jo že čuti. In to je ta možnost, moj kolega pa zares vid prihodnost. In vem, da boš našo ljubezen. Samo ne narediti napake, pa biti trezen. Fajn se napi in pol sam pojdi, pojdi,